Na prostem in druženje, celo v paru je v Veroni Veneto popolnoma prepovedano, brez prehodov med občinami, ki so sicer strnjene in povezane. Samo sprehod s psom dovoljuje 200 metrov gibanja od doma, sicer pa moraš imeti pri sebi avtocertifikat in ga tudi upravičiti z resničnostjo podatkov. Vse kolesarske steze, parki, obale rek Gardskega jezera so blokirane, ob njih pa dan in noč krožijo različne policijske patrulje in izrekajo močne kazni od 400 do 3000 evrov. Druženje med hišami oziroma dvorišči blokov je tudi prepovedano. Kršitev pa je ogromno. Odprte so le trgovine z živili, lekarne, pošta in trafike. Po nakupih greš lahko le enkrat na teden, v avtu moraš biti sam in obiskovati le najbližjo trgovino. V teh dneh civilna zaščita deli v poštne nabiralnike komplete zaščitnih mask, ki jih je bilo do sedaj zelo težko dobiti. Guverner ima toliko avtonomije pri odločanju, da lahko v alarmantni situaciji ukine zakon o pravici do zasebnosti z uvedbo modernih prijemov, kot so nadzor z droni, ki merijo celo človeško temperaturo, zapestnicami v karanteni, telefonskimi aplikacijami in splošno kontrolo. Verona se bo morala kljub bogatstvu, lepoti in slavi odpovedati vsem znamenitim prireditvam, od vina Italije, enega največjih svetovnih sejmov vina, do stoletnega festivala največjih in najlepših opernih del v areni. Gardaland pa se bo lahko še samo vrtel v prazno. Obračun bo prišel kasneje in bo boleč. Vendar danes ni čas, da bi razmišljali o tem, še vedno je človeško življenje največja vrednota.